Svetovalnica. Lekarna Ljubljana, zvesta vašemu zdravju. Dobar dan in lepo zdrav, drage poslušalke, dragi poslušalci. Z brizi se torej oglašamo danes, kajti svetovalnica je na sporedu danes tista, ki jo pripravljamo sestro Nikolino. Lepo pozdravljeni, sestra Nikolina, dobrodošli pred našim radijskim mikrofonom. Lepo dobro jutro. Tako in res vabljeni k poslušanju, drage poslušalke, dragi poslušalci, tudi danes in tudi k sodelovanju. Svetovalnica sestro Nikolino je namreč namenjena vašim vprašanjem in lahko nas pokličete na 01 512 10 00, ponavljam številko 01 512 10 00, pa tudi naš elektronski predal je odprt, ta pa ima naslov kuhajmo@ognisce.si. In prav po elektronski poti se je na nas obrnila poslušalka Veronika iz okolice Ljubljane, ki vas sprašuje, najprej sestra Nikolina, koliko dni je uporabna kuhana jota, v kateri je kislo zelje, fižol in krompir, pa zbeljena je z ocvirki in ta jota je v hladilniku. Ja, glejte, lahko je tekom tedna. Če je lepo pripravljena, ohlajena, pa jo damo v hladilnik, ker računamo na to, da bo še za kakšen krat, a ne, za obrok. In jo pol spet toliko pogrejemo, prevremo, koliko jo tisti dan rabimo za obrok, ostalo pa spet pustimo ohlajeno nazaj v hladilniku. In jo lahko mirno ob koncu tedna še porabimo. Ne bo nič škodovalo, ker to je vse doma kuhano, pripravljeno oziroma sveže sestavljeno, brez kakšnih konzerv recimo, da bi že tiste bile prej predelane, potem pa to pogrevamo. Ne? Tako da z veseljem na prav način naj postopa in tako lahko je cel teden uporablja. Če morda samo na kratko ponoviva, kako pripravimo joto? Ja, kot se že rečeno, tri sestavine so te poglavitne oziroma četrto kot za bela, ki je pa lahko zelo različna. Kislo zelje, ki če je kislo preveč, ga rajši operemo, da je pol taka prijetna. Zdaj, če je dolgo narezano, ga je 2-3 krat prerežema, ne, to je dobro. Ga zalijem, skuham posebej. Posebej skuhamo krompir, ki je lahko v večjih kosih ali pa na mehne listke narezan, take primerne za jest. In ga tudi damo kuhat v primerno posodo spet, solimo majhno in toliko zalijemo, da je močno pokrit z vodo krompir. In koliko časa kuhamo zelje, koliko časa krompir? Zelje, da se kuha tam 20-30 minut, v to prvo. Krompir zdaj, če je na listke narezan, bo kuhan tudi 10-12 minut, če ga pa v večjih kosih, lahko na 4 dele, pa ga potem stlačimo kuhanega. In tistega zabelim, tisti pa se bo kuhal tudi 20 minut, naprimer, da je mehak, no in posebej pa se fižol kuha. Ta pa je dobro, če zdaj ga namočimo zvečer, v toplo vodo, operemo v topli vodi namočen, če ne pa čim prej zjutraj tudi to naredimo, še prej pa lepše se skuha in nabrekne, če ga kuhamo že v prekuhani vodi, da ni trda voda, ne, v mehki vodi se bom lažje in prej kuhal. In tudi fižol do mehkega pa skuhamo. Tako da fižol v glavnem odsedim, stresemo v zelje, prav tako krompir, zdaj če ga pa stlačim, ga pa tam zabelim krompir in pol vse skupaj tole že razmešano z vodo zlijem v tole skupno joto juho, a ne, ki pa jo računamo prej, v kjerem loncu kuhamo, da jo sestavimo, tam damo kuhati zelje mogoče. Zdaj, zelje ostane v tej vodi lahko, pokusimo, da nam ni prekislo. Če pa je kislo, tak kislo bi rekli, to pa je kar prehuda. Moramo pa ga odsediti, žal. A ne, sam pol nam bo manjkalo tekočine, če ne računamo pravočasno na to. Če pa je kako stank juhe, od, kak bi rekla, včeraj od nedelje, čiste juhe, ali pa kakšna prekuhana že zdaj, čista juha, s tistim zalijemo lahko krompir in se potem malo večji juhi kuha, ki bo pa prav prišlo za tisto zalivanje. Zabelimo pa zdaj lahko z ocvirki prepraženimi. Zelo dobro je, da popražim čebulo, pridam še pol ocvirkov, da to skupaj vroče in s tem zabelim stlačen krompir. Koga pa še v krompir, ko tlačimo, je vedno
za vse jedi, če stisnemo zdrav v to tlačenje krompirja, ne 2-3 stroke česna. Potem pa še ostalo za belo damo. Lahko s precvrto slanino damo. Lahko je tudi kakšen delček suhe krače, rezina, kakšnega suhega mesa damo, kuha že v zelje in imamo pol lep priokus. Zlasti, kjer jim je to okusnejše, ne? Najbolj podobno deljamo tudi z repo, torej s kislo repo, kot ste zdaj omenili, z zeljem. Ja, prav tako, na isti način, čisto istim postopkom, sestavami, samo da se pri repi lahko pusti fižol, lahko se ga pa da v manjši količini zraven. To pa je tista želja okusov. Veronika, uspešno torej pri joti in pri njenem shranjevanju, ter seveda, da bo pravi čas prišla do tistih, ki jim je namenjena, sprašuje tudi, koliko dni je uporaben kuhan fižol, če ga hranimo v hladilniku. Ja, jaz ga tudi. Dobro je, če ga hranimo več ali manj v vodi, tele, ki se je kuhal, da ostane mehak sočen. Ali pa, da ga odcedimo, pokapljamo z maščobo, raztopljeno maščobo, tako in pokrijemo, da on to vsrka in ostane zelo taki sladek okusen, kar je še okusnejše. Potem pa stresem večjo skledo, ohladimo in ga lahko pokrito lepo damo v hladilnik. Ja, tudi tekom tedna tako se ga da porabiti, ampak ne bomo mi kuhali za konc tedna v ponedeljek, več ali manj, da imamo vsaj za ne 2 obroka, 3, več pa skoraj, da ne bo prišlo v poštev najbrž. Tako da tekom tedna se pa da to lepo še ohraniti in potem uporabiti. Naslednje vprašanje je poslala poslušalka Marija. Zanimajo, zakaj ji čufti velikokrat razpadejo, ko jih kuha, kaj dela narobe? Zdaj, meso, sigurno ima vse sveže meso, ki ga začini z vsem, kar daje in kar sme dati zraven k mesu. Potem jaz pridam samo rumenjak ali pa največ eno jajce na 60 dekagramov zmletega mesa in ga z roko dobro premesim, ker to je potem mesno testo, rečemo. In pol pa kroglice, ki naredim, treba dati kuhati v vrelo vodo oziroma v vrelo omako. Mora tekočina, kjerkoli bomo dali kuhati, tudi kroglice pri sarmilah damo, pri čemu še takole, jih vedno, ko vre v vrelišče, da hiter zakrkne beljakovina, da skupaj drži, če ne se pa one mehčajo in začno širiti in razpadajo potem. Zlasti, če burno vre, še pa vrevc pripomore k temu, da se še razkuhava, ne, ker je že tako razrahljana tale kroglica. Tako lahko se pa tudi v enem primeru te kroglice najprej odsvro v maščobi. Ja, tako bolj popečajo, recimo, no, majhni maščobi. In jih potem poberem, pa dam v pripravljeno paradižnikovo omako. Takrat še obogatijo omako ravno ta okus, že rahlo cvrtega mesa upečenega in je spet ta, so, kot rečemo, čufte v paradižnikovi omaki, neprimerno okusnejše. Drugačen okus. Ja. Spravi, potrebujemo pa 60 gramov mesa, en rumenjak ste rekli? Ja, pa zdaj, če bomo jih opražili, opekli, takrat dam fino sesekljano svežo čebulo not, če jih pa bomo dali kar kuhati, pa jih zabelim s fino sesekljano prepraženo čebulo. Tisto česen stisnem zraven, malo popopramo, solimo, zelen petršilja zdajem, sesekljan seveda, tudi skrinje zdaj ga, kar nastrgam zmrznenega na meso. No in ko so te sestavine skupaj, pa jih fino pregnetem, lahko pridamo tudi nože vrh gorčice za pripomorek aromi okusov. To je tisto, ni pa nujno, a ne? Ali pa kakšno žlico juhe. Eventualno magari vode, če imamo bolj goveje, meso, svinsko meso, mešanica je vedno okusnejša, tako da
mesa različnega, vsaj dve vrste. No, pa tole, da je zmleto, če sami meljemo enkrat, lahko dvakrat zmeljemo, če je bolj grobo zmleto, vidimo, da nam ni všeč, pa še enkrat skozi damo, pa bo neprimerno boljše. 8:10 je ura, spremljate Radio Ognjišče in svetovalnico sestro Nikolino, vabljeni k sodelovanju, drage poslušalke, dragi poslušalci, lahko nas pokličete na številko 01-512-10-00, 01-512-10-00 in seveda vprašanje za sestro Nikolino sporočite tudi po elektronski pošti. Naslov je kuhajmo@ognjisce.si. Poslušalka Ana po elektronski pošti prosi, če lahko poveste, kako pripraviti dobro žolco, da bi bila privlačna tudi na pogled. Ja, lepo zdaj ta sezona, ne? Ob kulinah je to možno. To je, da skuhamo, kaj vem, kaj naj vse rečem, noge od prašiča, kakšen rep, mogoče lahko je uhelj tudi, kaj še tam obstaja takšnega, ki gre zraven. No, pa še kakšen košček mesa, recimo od bočnika, ki dobro želira. Lahko je kakšna takšna izčlenka kost, kjer je tudi največ te klejevine, ki lepo želira potem. Lahko od piščanca tudi kaj damo, kakšno krilo, recimo, hrbet, pa to, da tiste koške iz teh kosti oberemo. Takrat bo krasna, a ne, oziroma toliko okusnejša. No, to vse zalijemo tako, da je dobro pokrito z vodo, kako da juho pristavimo, samo ne toliko vode nalivati kot za juho. Potem pa, ko pride do vrenja, začne vred, pridam jušno zelenjavo. Korenčke, takole kar v celem pustim, kakšno peteršiljevo korenino, kar imamo spravljeno v skrinji, seveda, ali pa v zasipu, ali pa v žaganju, ali v mivki, recimo. No, potem je lahko zelena, ki tako lepo v kleti prezimi tudi v svežem gomolju, pa damo tudi takšne debelejše rezine, zelene zraven, malo popra, lovorjev list, posolimo. Zdaj, če je možno, da je štedilnikova plošča, ki se kuri na drva, recimo, da opečemo kakšne rezine čebule, takole ta, da tudi en taki prijeten von najprej v kuhini, potem pa takoj tudi še okuse. Ni pa zdaj nujno, če je to samo steklo, keramika tega ne početa, ne. Na plinu pa je kar nemogoče več ali manj se s tem še ukvarjati. No in to naj vre več, kakor bi rekli, za juho potrebno, to je mlado vse, bo hitro, ko vse odstopa od kosti, že vidimo, že z vilico preverimo, a ne. No in potem mi to juho dol precedimo, poberem zelenjavo, kar je možno uporabim, korenček pa zeleno za žolco vložiti. To pa vse, kar je še od te mesnine, pa od teh kosti, poberem veno pekačo, recimo, na široko, da se malo ohladi, juho pa pustim na toplem. Tako da ostane topla. Primerno slana, to še prej pokusim, naj bo kar prijetno slana, da se čuti, da je slana dovolj. Tole mesnino vse obiram, na drobno režem. Lahko je tudi, seveda, v kuhanju tudi kakšna kožica, če imajo doma kuline, ki jih pri slanini potegnejo v stran in jo shrani zraven tega, ki se kuha žolca, recimo teh sestavin. No in tole vse naložim iz korenčke, tole zeleno, lahko kuhan jajc tudi, pa na listke narežemo, lupljen kuhan, ga damo še na dno pekača, tako sem in tja lepo cele kolobarje. Pa to izmenjaje natresemo. No, potem pa bomo to prelili z tole juho precejeno, ki jo še malo okisam. Jaz bi jen sadnega kisa zraven zdaj za ne 2 litra te juhe, recimo, bi dala lahko kar nekaj žlic kisa. Pokusi se. Zdaj, če pa nima toliko vloženega v kuhanju te juhe, da bo želirala močno, ampak želirala bo, samo ne bo tako krepka, ne da potem v kosih stoji, pa lahko zameša v to močno toplo juho še kakšen list želatine. Ne bo se nikjer poznalo, čist nič ne moti, ampak je potem 100%, da bo to lahko z lahkoto ponudila, postregla.
Želatino pa treba namočiti najprej v mrzlo vodo, jo ožeti, potem pa zamešam, da se raztopi še v topli juhi, dokaj topli, no in potem prelije. Pa še malo potresem takole, da se tole vse lepo preliva po teh sestavinah. Pustim kar v kuhini, da se to ohlaja, toliko, da je kar začelo gostiti. To je že bolj kot olje gosto tekoče. Pol pa postavim v hladilnik ali pa hladno shrambo. In drugi dan je to, to moramo prejšnji dan narediti, to pa ja. Ja, in potem je pripravljena. Če slučajno mehno se maščobica nabrala po vrhu, kaj je tak belkasto tu in tam, drugač pa jaz prej v stran tisto dam, še z kartico, žlico, z nožkom pobereš, razreže komod in lepo porcije, kakršne želi, naloži na krožnik, pa je to za večerjo, s krompirjevo solato in še podobne take priloge, ki so okusne k tej žolci. Uspešno, dragi poslušalki, želimo, gospe Ani. Zdaj pa je z nama poslušalka Rafaela iz Kobarida, ki je poklicala po telefonu. Rafaela, dober dan. Dober dan. Jaz bi rada na svet od vaše kuharce. Imam namreč stare orehe, a ne? In ja. Zdaj se noter kakr neki molji delajo že. In so mi svetovali, eni mi pravijo, da orehu se ne sme prati, drugi pa, da se jih mora prati. Zdaj bi rada videla vaše mnenje, ne? Ja, ja, vi kar morate zdaj oprati, v tem primeru pa absolutno. Da vidite, da to dobro izperete, ne samo enkrat, dvakrat stavite v svežo vodo, a ne? Premešajte dobro, pol pa vidite, da je čista voda, če vam se že kakšne tele metuljčke ali karkoli se že pojavlja, to vidite vi sami. No in potem jih pa dobro odcedite, osušite in pečici lepo še posušite, da jih skoraj malo popražite na ta način. Ne? Čakte, a se sme v vroči vodi ali mrzli? Vroči. Vroči, tako da vi lahko to mešate, a ne? Z roko vroči. Ja. Najlepša hvala. Ja, tudi sveže eni takoj ali pač suhe orehe pol tudi operejo, pa potem sušijo in spravijo ali pa, ko so pripravljeni, zmeljejo. Ne? Če ne pa jih potem spakirate in date v hladilnik, v skrinjo, da je potem še za naslednje čase. Zdaj, te pa pač rešite, da jih lepo očistite tega, kar ne sme biti zraven, pa pripravite, da se zmeljajo, pokusite pol jedrce, če so vam dobra, ker lahko se že kvarijo, ne? Da ne bi kakšen grdi priokus imela. Dobro, uspešno, Rafaela, z orehi želimo 8:17 minut je ura, zdaj pa dobrodan tudi poslušalki Draguški v Koper. Pozdravljeni, pošiljala vam lepo koprsko sonce. O, hvala, dobro jutro. Dobro jutro, jaz bi rada prosila za recept za šarkelma ali marmorni kolač v glavnem. Naj vam povem, kako jaz delam. V bistvu je to moje vprašanje. Izredno suh mi vedno postane in moram povedati, kako 4 jajca dam skupaj. Zmešam s sladkorjem, vaniljem, žličko soli, potem en deci napitka vsenih kosmičev, ker jaz tega mleka ne smem, potem en deci olja, 250 gramov moke, žličko in pol sode, bikarbone in potem pol zmešam z kakavom, pol pa z polovico pa dam kar tako v pustite rumeno testo, ne? Ja, dam, no, kako se reče, na peki papir v tako. Na pekač ali v model? Ne, kar na širok pekač. Ja, se lepše peče. No, se v redu. Se v redu, ja. Torej, ne vem zakaj, pride tak suh. Ni sočen. Ja, no, zdaj, ker jaz delam z pravim mlekom, se pravi, to je, jaz imam malo drugače, a ne? Tudi enote so drugačne in mogoče postopek. Delam pa z maslom, a ne? Da se miksa tako 12 dekagramov masla in k maslu pridajam potem med miksanjem rumenjake pa pol sladkorja. Se pravi, tako. In pol sladkorja prihranim za sneg.
Tako da sneg vam rahlja tudi boljše. Zdaj imate maslo, rumenjaki, pol sladkorja z vanilijo, se miksa in je čim bolj zmiksate, bolj bo rahu. Ker tu je najvažnejše. Potem pa prilijem tam do 2 deci mleka, še ne 2-3 žlice ruma in zamešam v to 15 dekagramov moke. Tako, kar z mikserjem še tole lahko mešate, da dobite tako gosto zmes, skoraj bi rekla, kot za palačinke, malo bolj gosto, a ne? Temu podobno. Posebej pa sneg se naredi. Zdaj, če vi ločite prej rumenjake v posodico, beljake v kotliček, pa zmiksate sneg, pa date pol sladkorja, pa vas počaka. Pol pa takoj miksate dalje rumenjake in ta postopek, kot sem zdaj govorila. Tako da z enim mikserjem, brez da perete, delate vse skozi lahko. No in zdaj, ko je to smo zamešali, ko sem rekla, to testo imate, to pridam sneg in če sneg ostali pol moke, ostali 15 dekagramov z enim pecilnim praškom. Jaz pecilni rabim ne sodo pri tem receptu. No in tole z metlico z naroke, brez mikserja, v večjih, dolgih obratih rahlo mešam, rahlo. Dolgih obratih stresem z metlice, da čim manj to vrtim, mešam, ker če ne testo potem upada, pa se mehča. Da ostane takole kremasto. No in pol testa dam nazaj v kotliček od snega. In zdaj to polovico, ko že mešam, pa še lahko mikser oziroma metlica je tako tu ostala, tale ročna. In tu zamešam časi čokoladni prah, pa žličko kakava samo dam. Če pa dam samo kakao, je cela žlica kakava presejanega, pa še eno žlico ruma prilijem čez kakao, ker kakao sušite z to pola. Ne? Ja, ali pa dam... Tako, to je majhna razlika, a ne? In je taki, ki vam tudi bo cel teden zelo dober, tale šarkel ostal ali dvobarvni, kar že je marmornik, not. Ali pa daste lahko na mes kakava, če imate malo ostanka zmletih orehov, lešnikov, pa še malo čokoladnega prahu da za no dobro žlico, pa je tudi rahlo čokoladno takrat, ni tako močno, kakor od kakava. Ja, no in to zdaj se stavite. Lahko tako izmenjaje na pekač, po žlicah dajete, to je tako malo zamudno, ampak je taki krasni marmornik, res ta pravi. Ali pa daste kot dan in noč, razgrnete eno barvo tega testa, čez nanesete po kupčkih, po celi površini še drugo barvo testa, rahlo razširite, no in tako imate črno-beli marmornik. Odlično, pa tako, pa ali pa z vilcami premešate sem in tja, je pa spet pestro. No, in ga pečete, se vam lepo peče, ko odstopi od pekača, ko potipate, čutite, da je že kar pečeno, a ne? Lepa barva. V pekaču se bo krajši čas pekel kot v modelu, kjer pa poči. Če je v kakšnem šarkl modelu, če je v srninem hrbtu, takrat po sredini poči in to je... Tudi lažje ugotovi, kdaj je pečen, ker je tisto le lepo zapečeno, če ne je pa še vedno majhno sveže, se čuti testo. Ampak mora da poči, če pa ne, je pa potem majhno, kot da je gosti slanina, ker kot da premal škroba. Ne? Ampak ta ožina, škrob se dvigne. Je, torej sem prav razumela, dvakrat po 15 dek moke, ne? Ja, to se pravi skupno 300 gramov. Ja. 300 gramov, pa 180 gramov je sladkorja. Pa 2 deci je mleka, tekočine, lahko tudi kakšno drugo tekočino date, mogoče bi kakšen sok, kde lahko za kakšno žlico ga zmanjšate, ne? Ker mleko je le mleko, je beljakovina. Ker če ne smete vi pravega mleka, ne? Uredo, no, torej te osene, torej ta napitek od osenih kosmičev bi je preveč. Lahko rabite, poskusite, lahko mirno porabite, če boste za maščobo se pomagala miksati in če fajno miksate, pa sneg in to vam rahlja. Super, odlično, najlepša hvala. No, naj vam lepo uspe. Hvala, lep dan želim, prosim. Hvala enako.
Uspešno, Draguška, in seveda lepo zdrav v Koper. Ko smo že pri Koperu, lepo zdrav tudi poslušalki Stanislavi, ki se je oglasila sicer že pred prazniki, ampak se jaz nekaj časa nismo uživo slišali. Poslala lepe pozdrave, lepe želje in jih zdaj vračamo. Ne? Tako z veseljem, ki se nam oglaša že kar redno, z voščili, z lepimi, dobrimi mislimi. Res hvala za vsako lepo besedo. Tako, zdaj pa lepo zdrav pošiljamo tudi v Stično, namreč opat Maksimilijan nam je pisal po elektronski pošti in sicer pravi, govorili ste o fižolu, imam pa vprašanje. Pridelali smo zelo veliko fižola v zrnju. Pri prodaji nam je nekako sparekla, če ga zmrzujemo zaradi hrošča, mi ga ne, ker ga hranimo v sodih, na vakumu. Rekla je, da se predhodno zamrznjena zrna rada razkuhajo. Naš se ne razkuha, se pa precej nakuha. Ali po vaši izkušnji zmrzovanje res vpliva? Ja, bi donekle rekla, ker vidim, da se tisti fižol kar rad pokaze. Ne vse sorte, ne vse vrste. Zdaj, kako se vse te vrste fižolov imenujejo, ker jih toliko ne poznam ali pa nimam na zalogi. Eni se razkuhajo. En drobnejši zdaj, zelo podoben temu debelejšim zrnom, se pa prav nič ni razkuhal. Tako da zdaj ne vem, da koliko je pa to sigurno, da ta zmrzal, da bi ta vplivala, mogoče v majhni meri. Preveč pa tudi ne, ker zdaj vse povsod od gospodinje vsake slišim, da ga zamrzne ravno zaradi te okužbe ali pa tega hrošča, da nam se ne pokvarja. Ne? In potem je varno ga, tudi lahko damo iskrinje in je zdržljiv še naprej, dokler ga ne bomo porabili. Da pa vakumsko pakira je pa tudi največ vredno, če lahko, a ne, kot je taka količina. Zdaj, s temi pripravami na vakum ga zdaj lahko več katero gospodinstvo tudi si zapakira in mogoče ne bo potrebno, da ga dajemo v skrinjo. Bomo preverili, dober nasvet obenem. Ja. Hvala lepa za vprašanje in za odgovor. Potem poslušalka Marija, Marjanca pravzaprav, je tudi pisala, dobila je recept za potratno potico, kjer je dopisano, da je pri pripravi orehovega nadeva treba orehe preliti z mrzlim mlekom, da se s tem izognemo pekoči zgagi. S kakšno temperaturo mleka, če smo lahko bolj točni, pripravljamo ta orehov nadev oziroma ga prelijemo? Zdaj ga zelo različno pripravljamo, kot gospodinje vidim. Jaz ga celo z vročim mlekom. Da se izognemo zgage oziroma preprečimo zgago, je pa možno tudi, da ga prelijemo z vinom. Ali pa da še pridamo, če dam mleko, z mlekom vročim, tudi en sok pomaranče. Tudi zelo dober priokus ali sokus daje in tudi, ko da mehno preprečuje to zgago, to neprijetno zadevo marsikomu. Tako da ena kislina mogoče res vpliva, kakor je že rečeno bilo, tudi smo v svetovalnici slišali, da ga poparijo, prelijajo z vinom, zdaj tudi ne vem, s kakšnim vrelim vinom sploh ne, a ne? Da ga pa potemperirajo, je pa kar mislim, da na mestu, zato da bo nadev tudi toplejši ostal, da ga ne hladimo, ohlajamo, ja. Pisala je poslušalka Mirjam, prosi, tole ne bo, zato dajo se opravičujem. Maja ima vprašanje za svetovalnico, sestro Nikolino. Kaj narediti, da se cmoki ne razkuhajo? Vedno se mi zgodi, ko se par minut kuhajo, da se razkuhajo. Zdaj, lahko preprečimo na ta način, da v vodo zakuhamo, ko da razvrkljamo posebej v hladni vodi malo moke. Tako da je z moko obogatena voda, v kateri bomo kuhali. In za cmoke, če, da bi se ne razkuhali, naj da, ko nareže kruh, potem kar še bo pridala, mehno muškatnega oreška, zelo minimalno, ne, tudi peteršilja, zabeli s prepraženo čebulo, prida kakšno narezano mesnino, rahlo prekajeno lahko, da jo porabi, mogoče kakšne koščke od narezka. Potem jajca, mleko, ampak predno prelijem, potresem že z moko.
zdaj tam, da bo imela 30 dekagramov kruha, lahko mirno za dve žlici ostre moke potrese. Pač z moko, kakršno ima, s tisto potrese, dve do tri, premeša kruh na suho, da se to vse lepo porazdeli, suhe sestavine, prelije, premeša in rahlo potlači, tako da se tole lepo razvlaži. In še preveri vmes, če je dovolj mehko, napojeno, sočno, ne sme pa biti natopljeno, ker pol so premokri. Ker kar bomo pa mokali po vrhu, pa potem oblikovali, so nam pa lahko trdi. Naj na ta način poskusi. Če ena možnost pa tudi je, da bi kuhala v servieti, kot štruco. V vlažno mokro servieto potrese z drobtincami, nanese v obliki ene štruce, klobase ali kak ne rečem primerno, rahlo skupaj z žlico, s kartico, tole za testo ali pa še z roko pripomore, da jo oblikuje, da niso zdaj neki vrzeli v mesa, ne, kakor nanaša, in zavije. Spet ne stisneno, pa vendar mehno pusti zračnosti še, da je bolj ohlapno, rečem, zavežemo in v vrelo slano vodo kuha dat. Da čim prej zakrkne, da začne se kuhati in potem jo samo režemo. Veliko bolj praktično je na ta način, pač servieto operemo potem ali pa tudi kaj druga zavijemo, kakor so možnosti zdaj. Ja. Ja, uspešno želimo vsem poslušalkam in poslušalcem, ki so s svojimi vprašanji sodelovali v današnji oddaji in hvala predvsem vam, sestra Nikolina, za vse te nasvete in odgovore. Ja, no, mi prav pride oziroma tako obnavljam majhno recepte, pa se še kakšnega spomnimo v tem, da še ga vstavimo v jedilnike, a ne? No, upam, da ga boste lahko tudi preizkusili kmalu. Ja, po vsej verjetnosti ta teden že. No, drži. Tako, hvala lepa še enkrat za danes in se znova srečava v mesecu februarju. Tako, če 14 dni verjetno bo datum prišel okrog. Mislim, da je drugi torek v februarju, ampak bova se še dogovorila in pravočasno sporočila poslušalkom in poslušalcem. Lepo zdrav z Brezi vsem, pošiljam tudi Matjaž Mrljak. Z Bogom. Svetovalnica. LL Viva. Specializirana prodajalna z medicinskimi pripomočki. LL Viva.